uporabite svojo tehniko za dosego sproščenega stanja zavesti. Navedite svoj namen uporabe te meditacije kot orodja za manifestacijo bolj humanega in manj krutega ravnanja živalmi na zemlji. Pokličite vijolični plamen iz njegovega primarnega izvora, da med in po meditaciji ustvari zaščitni krog okoli vas. Prosite ga, naj pretvori vse, kar ne služi svetlobi.
Predstavljajte si izžarevanje stebra briljantne bele svetlobe iz kozmičnega centralnega sonca. Nato si predstavljajte, kako se ta svetloba porazdeli in potuje do centralnih sonc vseh galaksij tega vesolja. Zatem si predstavljajte, kako ta svetloba vstopi skozi naše galaktično centralno sonce ter potuje po naši galaksiji. Predstavljajte si, kako ta svetloba potem vstopi v naše osončje ter potuje skozi vsa bitja luči znotraj našega sončnega sistema. Nato ta svetloba potuje skozi vsa bitja na planetu Zemlji. Ter potuje tudi preko vašega telesa do središča Zemlje. Predstavljajte si, kako se ta svetloba pretaka skozi vaše srce in se nato izliva preko vaših rok neposredno do vseh živali na zemlji ter jih zaobjame in ščiti. Thank you.
Представляйте си какво за сами живал ми равнаял бол хумано и ман круто. Представляйте си какво все живали на земи живее в радости и хармонии с людьми, освободени от всяка търпение. Смакали чи?